Pozdravljeni, moje ime je Dejan Jarič. Po osnovni izobrazbi sem doktor medicine, holistični zdravnik in transpersonalni psihoterapeut. Tako kot vsi ljudje, sem imel tudi sam težke preizkušnje v življenju. Našel sem rešitve, poznam ključ, ki je vedno v nas samih, in to je ljubezen do sebe. Z novo oddajo Prebujeno srce Slovenije bi rad v teh prelomnih časih dvignil zavest ljudi in prebudil srca vseh ljudi naše ljube Slovenije. Imel bom posebne goste, ki so imeli vsi zanimive preizkušnje. Pogovarjali se bomo o odnosih, zdravju, poti do sreče, ljubezni, radosti in izpolnjenosti v vsakodnevnem življenju. Zanima me samo resnica, ki nas pelje do osvoboditve na vseh nivojih. Vabljeni torej vsi, ki želite narediti v svojem življenju kvantni skok v zavedanju sebe in sveta. Prebudimo se, pravi čas je zdaj. Se gledamo vsak torek ob 17. na Ljubljana TV. Dobrodošli, pozdravljeni v novi oddaji Prebujeno srce Slovenije. Z menoj nocoj je izjemen gost, doktor računalniških znanosti in redni profesor na Fakulteti za računalništvo in informatiko Univerze v Ljubljani, kjer vodi tudi laboratorij za kognitivno modeliranje, v katerem aktivno sodeluje 15 raziskovalcev. Ob osebni izkušnji nenadne ozdravite na daljavo s kristaloterapijo leta 1995 se je začel ukvarjati z meditacijo, alternativno medicino in relacijo med znanostjo in duhovnostjo. 10 let je skušal raziskati mejne pojave znanosti s pomočjo Krilijanove kamere. Kasneje ga je seveda pritegnila tudi duhovna modrost. Leta 2007 sta ženo napisala knjigo Učitelji modrosti, ki opisuje življenje in predvsem citate 79 modrecev iz cele zgodovine človeštva. To je bilo leta 2010 in je v ZDA išel tudi angleški predgovor te knjige Teachers of Wisdom. Takrat je tudi začel pomagati ženi Ireni pri pripravi esenc cvetov za Bachove kapljice. Napisal je 39 pesmi, po ena za vsako Bachovo esenco. In Irena je ob njegovem igranju in petju vodila plese v krogu za Bachove kapljice. Skupaj sta večkrat potovala po Angliji, Walesu, kjer sta hodila po poteh Edvarda Bacha. Leta 2017 je izšla tudi knjiga Bachove kapljice Mir v duši, ki jo Igor ima za Irenino življenjsko delo. Irena pa meni, da je knjiga rezultat njunega skupnega dela. Sicer pa imata oba, Igor in Irena, oziroma najbolj uživata v krogu družine, imata tudi že 2 vnučka in seveda v naravi, kjer poleg pripravljene esenc nabirata tudi zelišča, gobe in čemaž. Z menoj nocoj je izjemen gost, profesor dr. Igor Kononenko, pozdravljeni. Zdravo, živo. Ja, povejte, ta duhovna izkušnja, ne, oziroma ozdravitev leta 95 za naše gledalke in gledalce, ne, kot ortoznanstvenika, ne, povezava z duhovnostjo. To je bilo meni vedno fascinantno. Ne. Takrat, torej leta 94 mi je oče nenadoma umrl, kapi. Poleg tega so se mi začele kopičiti težave v službi. Tako zelo so se mi dogajale stvari, da sem začel sovražiti. To se mi je prvi zgodilo, da sem začel sovražiti človeka, ki me je pač oviral na znanstveni poti. Sem imel težave na srcu. Ne? To se je stopnjevalo leto pa pol, na kar mi nekega dne sestra reče, da bi to lahko nadaljavo naredila prijateljica iz mladosti, Barbara Novak, s kristaloterapijo. Jaz sem se seveda takrat temu smejal, meni je bilo to noro, ne? Ampak je bila toliko tečna sestra, da sem dal svojo fotografijo, samo da se rešim sestre. No in čez en mesec, jaz sem pozabil na to, ne? Je Barbara naredila to kristaloterapijo nadaljavo. In tisti večer sem jaz mislil, da bom umrl. Jaz nisem vedel, kaj se z mano dogaja. In sem se takrat odločil, zdaj pa grem zdravniku, svojemu kolegu, kardiologu, s katerim sva tudi znanstveno sodelovala, ne, ker si ne znam pomagati. Ne. In drugo jutro, lik sem se psihično pripravljal na srečanje z zdravnikom, ki me pokliče Barbara in prav to pa to sem ti delala.
Jaz sem pa mislil, da bom umrl. No in tako se je začela. Ne. Od tistega dne naprej namreč nikoli več nobenih težav s srcem. Ne. Torej, takole, ne. Je zginila stvar in to seveda to je bil šok za moj razum, za mojo zagledanost v materialni svet, v matematično gledanje. Jaz sem pač doktor računalniške znanosti in to je zame bilo čisto nepojmljivo. Ne. In takrat sem pač se začel s tem ukvarjati. Spoznal sem ljudi, na takratni TV Ljubljana sem gledal Slobodana Stanojevića, njegove meditacije. Super. In sem šel k njemu in sem pri njemu naredil dva tečaja bioenergije in sem tudi sam potem nadaljaval nekaj časa delal terapije in to je špilal neverjetno dobro. Ne. Tako da, no, potem sem pa želel tudi znanstveno se s tem ukvarjati, smo to Kirlianovo kamero kupili. In smo pač ene 10 let smo delali poskuse. Bilo je zelo zanimivo, pokazalo je pa nam hudo omejeno znanosti pri teh mejnih zadevah. Znanost in razum seveda, ne. Pri tem dejansko zelo hitro pride do ene meje, preko katere ne more naprej. In to je meni tudi pomagalo, da sem si na nek način pomiril svoj razum, ker jaz sem neprestano spraševal, nič mi ni bilo jasno, kako je to možno, kako so te stvari v nasprotju, tako rekoč z fizikalnimi zakoni. No in pol mi je matematika pomagala in sem videl, da pravzaprav znanje, matematika to pokazala že 80 let nazaj, ampak jaz sem to zdaj v praksi nekako začutil in videl, da je to zelo pomembno, da matematika sama sebi postavi meje. S tem postavi meje tudi algoritmom, logiki matematični, enačbam, če hočete. In ta meja je toliko huda, ne, da preko te meje nikoli ne bo šla znanost. Razum nikoli ne bo šel preko te meje. Ne. No in ta meja je, če poskušam vsaj malo razložiti, meja med diskretnim in zvezdnim svetom oziroma med racionalnimi števili, to so ulomki, ne, če se spomnite iz srednje šole, in realnimi števili. In realna števila so v veliki večini iracionalna. No in racijo, kar so matematiki zelo dobro, so izbrali ta imena, racionalna števila, racijo pomeni razmerje, ulomek je razmerje dveh števil. Ne, ampak racijo hkrati pomeni razum. Torej tisti, ki racionalno nekaj počne, razumsko to počne. In naš razum je tako narejen, da vedno primerja dve stvari, zato je to razmerje. Medtem ko iracionalna števila so pa razumu nedosegljiva. Ampak realnost kot realna števila, skoraj vsa, lahko bi rekli, praktično vsa realna števila so iracionalna. Torej, racionalnih števil, čeprav jih je neskončno mnogo, jih je tako malo v primerjavi z realnimi števili, ne, da bi lahko celo rekli, da je zanemarljivo. To pomeni, da je realnost tako zelo bogata, tako zelo, da jo ne moremo opisati. Torej, resnica, realnost je neopisljiva in to je matematično dejstvo in o tem pravzaprav modreci čez celotno zgodovino človeštva tudi govorijo, da resnica se ne da povedati, treba jo je doživeti z lastno neposredno izkušnjo. Točno to, ja. Dejansko duhovna izkušnja, ne, ki ti pusti zavedno v bistvu en globok pečat v zavedanju sebe in sveta. Ne. V bistvu znanost, duhovnost, torej na prvi pogled nezdružljivi, ena z drugo nima takej početi, kot sem bral v vašem krasnem članku, a ne? Pa vendar ne, nas veliki misleci znanstveniki opozarjajo, da vendarle ni tako. Sam Albert Einstein je bil zelo duhoven človek, o čemer nam seveda v šolah ničesar niso povedali, ne? Je bilo, bil je na zelo visoki stopni zavedanja. Torej namen članka je tudi bil potrditi Einsteinovo izjavo, znanost brez vere je hroma, vera brez znanosti je slepa. Mogoče kakšna beseda na to temo še. Ja, dejansko v tem stavku je Albert Einstein zelo lepo to povedal, ne, in Dalaj Lama, ki je mimo grede častni senator Ljubljanske univerze, univerza, ki je temelj v bistvu znanosti v Sloveniji, ne, je dala veliko priznanje Dalaj Lami, ne, dala mu je dejansko to častno senatorstvo. Jaz sem bil takrat na univerzi, ne, ko se je to dogajalo, je bilo zelo prijetno. In Dalaj Lama je rekel, ne, da znanje in srce morate iti skupaj.
To je pravzaprav samo drugače povedano to, kar je Albert Einstein rekel. Ne? Yeah. Torej, znanje je gotovo koristno, ampak yeah. brez srca je to znanje pravzaprav lahko zelo nevarno. In to, kar se danes dogaja yeah. v tej civilizaciji, je ravno to. Ne? Smo zelo v glavah, srce smo zaprli yeah. in če ne bomo srca odprli, bo ta civilizacija se drvi že zdaj v pogubo, ampak se dejansko ne bo mogla rešiti. Ne. Torej, kaj, je nujno je odpreti srce. Nujno, ja. Torej, pač jaz doživljam to koronakrizo kot eno priložnost, kot eno kolektivno budnico za celotno človeštvo. Ne. Kaj se zdaj dogaja? Torej, vsi ti, ki delajo zdaj, kar pač delajo, ne bomo sodili, pač so naši inicijatori na neki ravni, da se mi zbudimo kolektivno kot človeštvo, da odpremo srce, se postavimo zase, postavimo meje. Kaj vi menite o tem? Torej, modreci pravijo, da je planet Zemlja otroški vrtec. Ne, torej, igra. Ja. Dejansko pridemo sem zato, da delamo neumnosti, kot to počnejo otroci. Ne? Ampak ne počnejo otroci tega zaradi zlobe, ampak enostavno zaradi nevednosti. Tako, ne? tako, in če znaš na tak način pogledati na to norijo, ki se dogaja danes po svetu, ne, na vse te neumnosti, ki jih ljudje počnejo, če razumeš, ne, da to počnejo pravzaprav zaradi nevednosti, ne zaradi zlobe, ne, potem jih lahko ljubiš, tako kot je Jezus ljubil in ljubi vsakega. Tako. Je pa res, ne, da ljudje smo tok navezani na ta materialni svet, ne, da nekako lahko na tak način ljubiš svojega otroka. Ampak sosedov je pa že paglavc, ne, ki je zloben in ki je tak in drugačen. Ne. Tako da to razširi to ljubezen iz svojih otrok na vse je izredno težko. Ne. Mm. Dejansko človek rabi veliko modrost, veliko osebno izkušnjo, ne, da lahko naredi ta korak in tega niso sposobni. Velika večina ljudi tega ta trenutek ni sposobna. In zaradi tega tudi modreci pravijo, da je trpljenje nujno. Brez trpljenja ni duhovnega napredka in skozi trpljenje se učimo, ne, dejansko to učno izkušnjo očitno potrebujemo, zato da naredimo verjetno še kakšen korak v smeri naprej. Povečanja zavesti, mogoče tudi celotnega človeštva, čeprav mislim, da To hitrega učenja, mislim, da nismo sposobni. Sposobni, ja, super. Bova nadaljevala po kratkem predahu, ko se ponovno vidimo. V drugem delu oddaje Prebojeno srce Slovenije z menoj krasen izjemen gost, profesor dr. Igor Kononenko, ki združuje znanost in modrost. Torej, kako ste v bistvu združevali to profesorsko in znanstveno kariero ter ukvarjanje s temi mejnimi težko dokazljivimi pojavi? Ne? Seveda je bila osebna subjektivna izkušnja ena istočnica. Ne? Kako to zdaj v tej navidezno objektivni znanosti, kako to povezovati? Lahko rečem, da ni lahko. Ja. Jaz sem se zelo naivno pravzaprav tega lotil. Ne. Jaz, ker sem odkril, ne, da to obstaja in da to deluje. Ne. Jaz sem bil tako naiven, da sem hotel vsem to povedati. Ne. In sem seveda zelo naivno pristopil k temu, pisal sem članke, pisal sem po mailu, pošiljal vsem živim in sem videl, da me ljudje gledajo že malo, da sem trčen, ne, da nekaj ne štima z mano, ne, in dejansko je bil efekt mnogokrat negativen, ne vedno, ne. Mnogokrat je bil tudi pozitiven, ne. Ampak ne, sem videl, da to ne gre kar tako, ne, da bom vse prepričal, sploh pa ne za svojo osebno izkušnjo. Očitno ljudje rabijo vsak svojo osebno izkušnjo in modreci tudi tako pravijo. Ne, dejansko pot moraš sem prehoditi, jaz sem, lahko kaži pot, lahko ti pomagam, ne, ampak pot mora pa vsak sam prehoditi. Tako da osebna izkušnja je najpomembnejša. Znanost pri tem lahko malo pomaga. Ne. Obstaja cela kopica znanstvenikov, ki se ukvarjajo s temi mejnimi področji. Jaz sem spoznal jih kar nekaj po celem svetu in tudi v Sloveniji nekaj. Ampak velika večina znanstvenikov se pa ne upa iti v to področje. Je to neke vrste bav, ker pač posega v tiste temelje, na katerih danes znanost temelji. Ne? In če znanost tako trdno, ne, govori o, o,
o materialnem svetu in dejansko govori samo o materialnem svetu, ne? Potem se temelji znanosti dejansko močno lahko načnejo, ne? Če rečeš, ne? Da recimo tale mizica tukaj, ne? Da to je pravzaprav vakuum. Ja, ja. Kvantna fizika to govori. To je dejansko samo 3D virtualni svet, ne? Ki je namenjen pač učenju, ne? Ampak dejansko, če bi bil jaz mojster, bi lahko uredil tele svoje atomčke tako, da bi šli gladko skozi to mizico. Ne? Torej, ta iluzija, ne, te materialne realnosti, ki obstaja, na drugi strani pa kvantna fizika, kvantna superpozicija, povezljivost, mogoče kakšna beseda na to temo. Kvantna fizika je zelo blizu temo, ne, da prizna, kako pravzaprav ta trdni svet, materialni svet je dejansko iluzija. Jaz sem spoznal tudi nekaj teh fizikov, kvantnih fizikov. Eden izmed njimi je profesor v Beogradu, Dejan Raković, ki tudi je velika, kako bi rekel, velik znanja na eni strani in tudi velik modrosti na drugi strani. On tudi propagira alternativno medicino, čeprav je pač profesor na fakulteti v Beogradu. Zanimive so recimo te diskusije z njim. Ne? On je nekoč na eni konferenci v Beogradu sem bil, o integrativni medicini, ne, in je rekel, vsakega človeka lahko takoj pozdraviš kakršnekoli bolezni, ne, če ta pravi dve točki na telesu pritisneš. To je popolnoma skladno s kvantno fiziko. Ne. Jasno, ne, zdaj, mojster mogoče to zmore, ne, ampak velika večina ljudi, ne, se bo temu smejala. Ne. Mnogi bodo sicer tudi verjeli, ne, ampak pač kje sta tisti dve točki. Ne. Torej, kvantna fizika dejansko dopušča praktično vse. Ne. To, da jaz zamahnem z roko in se tle pojavi živa mačka. To ni v nasprotju z zakoni kvantne fizike. Torej, vse je mogoče. Vse je mogoče, ni nemogočih stvari. Ne? Problem je samo v verjetnostni distribuciji. Ne? Verjetnost, da se bo to zgodil, ko bom jaz zamahnil, da bo tle pač živa mačka, ne, je izredno majhna. Tako zelo majhna, da bo prej konc tega vesolja, ne, ko se bo to zares zgodil. Razen seveda, če sem tak mojster, da znam manifestirati te energije usmerjati in pač to naredim. In potem rečejo čudež. Ne? In se čudimo temu. Ne? Ampak čudež, noben čudež ni v nasprotju s kvantno fiziko. Ne? Sveti Agoštin je rekel, ne, čudeži niso v nasprotju z naravo, ampak v nasprotju s tistim, kar mi o naravi vemo. A ne? Kar mislimo, da vemo. Mislimo, da vemo, ja. Že Sokrat je rekel, vem, da nič ne vem, ne? In je s tem priznal, da razum pravzaprav se niti odpove, niti tukaj blizu ne pride, ne? K resnici, k realnosti. Ne? In tako kot zen mojstri pravijo, ne? Ko odpreš usta, si naredil napako. Kaj to pomeni? Ne? Dejansko, takoj, ko začneš poskušati govoriti o resnici, ne, si totalno zgrešil. Si ne? Že zgrešil. To je isto, kot bi govoril o Bogu. Bog je nekaj, kar ne moreš niti definirati, niti opisati. Ne? In je karkoli rečeš o Bogu, je zgrešeno. Lahko sicer, ne, na nek način poskušaš usmerjati, ampak krati modreci, ko govorijo o takih zadevah, tudi o modrosti sami, ne, modrost je tudi ta koncept, ali pa zavest je tudi ta koncept, ki je neopisljiv, nemerljiv. Ne. Ko modreci govorijo o takih stvareh, hkrati opozarjajo, ne, da dejansko se ne smete obešati na moje besede, ne, kajti to, kar govorim, dejansko je zgrešeno. Ne. Je samo nek pripomoček. Ampak vsak pripomoček, ne, moraš prej ali slej odvreči, sicer ne boš spoznal resnice. Tako, torej onkraj vsega tega materialnega, ne, obstaja ta večna popolna resnica, ne, kot en približek, če lahko sploh s besedami to opišemo, a ne, recimo tukaj je zelo dobro v članku, ne, ta tabelca znanost in duhovnost, ne, torej znanstveniki pod duhovnostjo mistiki, torej znanost razum, ne, pač poveličuje duhovnost pa čut srce. Recimo znanost je objektivna, neopisljiva, duhovnost subjektivnost, neopisljivost. Ne. Torej znanost opisuje realnost, duhovnost čutenje, zavedanje realnosti. Ne. Torej ta logični um proti temu intuitivnemu, a ne zaznavanju realnosti. Ne. Tako je. To je ta neposredna izkušnja. Neposredna izkušnja. Torej,
naše znanje, naše šolanje, ne, vse, kar pravzaprav spoznate od osnovne, srednje fakultete in tudi kasneje, ne, je na tej, to znanje je pač neke vrste posredna izkušnja. Ne. To ni vaša osebna izkušnja. Tako, ne. Tako. Študentom zelo rad povem zgodbico o čem je zdaj razlika med neposredno, ne, izkušnjo in tako posredno izkušnjo. Pride k meni nekdo, ki nikoli ni pomaranče poskusil. Ne, in pride k meni in me vpraša, kakšnega okusa je pomaranča. Ne. In jaz mu začnem razlagati. Ne, je malo sladka, malo kisla, podobna limoni, ampak limona je precej bolj kisla, pomaranča je bolj sladka, podobna je mandarini, ampak malo drugačne. On to sicer vse razume, ne, ampak na koncu reče, ok, jaz imam zdaj neko sliko, neko predstavo, ne, ampak jaz še vedno ne vem, kakšnega okusa je pomaranča. Pa pokličem kolega profesorja kemije, ne, in ta, ki je prišel k meni, je slučajno tudi kemik, tako da se lahko razumeta. In mu ta profesor kemije mu razloži vse, kakšen je sok pomaranče, kakšne molekule so noter, kakšne kisline, kakšni sladkori. On to vse razume. Ne. Lahko bi mu celo knjigo napisal o tem, kakšnega okusa je pomaranča. Ne. Ampak on na koncu reče, ok, jaz imam zdaj bolj natančno predstavo, neko sliko, ne, o tem. Ampak jaz še vedno ne vem. Ne. Še vedno ne vemo, ja. Koga pa pelem k nevrologu, ne, pač tudi profesor nevrologije in mu on natančno razloži, kaj se zgodi, ko ugrizneš pomarančo, brbončice, potem to potuje do možganov, nevrončki tam odreagira. On mu vse natančno pove, kaj se zgodi, ko ugrizneš pomaranč. No in on pravi, ja, jaz to vse razumem. Ok, ne, zdaj imam še bolj natančno sliko, predstavo o tem. Ne? Vedno pa ni izkušnje. Ampak jaz še vedno ne vem. Poga pa peljem na tržnico, branjevka in on vpraša, veste, jaz še nikoli nisem ugriznil pomaranče, kakšnega okusa je pomaranč? Pa mu branjevka reče, veš, jaz ti to ne morem povedati. Izvolite probaj. Izvoli pa poskus. In on ugrizne in reče, aha, zdaj pa vem. Zdaj pa vem, evo, super, bravo, hvala za to. Zgodbo bomo nadaljevali čez nekaj trenutkov. Pozdravljeni še v zadnjem, tretjem delu oddaje Prebujeno srce Slovenije. Z menoj krasen gost, profesor dr. Igor Kononenko, ki je napisal tudi več knjig, danes ima dve s seboj, torej v Bachovih kapljicah in pa še eno, mogoče kakšna beseda, torej učitelji modrosti, ja? To je tisto, kar ste na začetku povedal. Kako ste to pisali, kako ste doživljali vse te zadeve, ko ste pisali knjigo? Ko sem začel pravzaprav iskati modrece, ni bil namen še knjiga. Ne? To je, pravzaprav sem zaradi sebe sem pravzaprav iskal to modrost. In praktično vsak modrec, do katerega sem prišel, me je tako zelo prevzel, da nisem mogel nehati, dokler nisem napisal zgodbo o njegovem življenju in delu in predvsem zabeležil njegove citate, ne? Torej njegove besede. In to je trajalo 5 let. To je bila, zame je bila to najboljša meditacija. Ne? 5-letna meditacija, ko sem iskal te modrece. V tem času sva tudi z Ireno potvala, sva bila trikrat v Indiji in sva tudi hodila do teh posvečenih krajev, do ašramov teh modrecev. Ne? Večina je seveda že pokojnih. Ne? In to so bila neverjetna doživetja. Že to, da najdeš prostor, ne? V Indiji je itak vse tako ad hoc, je zelo nepredvidljivo, tist, kar se bi se moral zgoditi, se sicer zgodi, ampak nikoli ne veš, kdaj se bo zgodil. Ampak to, da najdeš, recimo v Mumbaju sva bila, vedela sva samo iz knjige, sva imela eno področje, kjer je ta modrec delal. Ne? In sva po nekih neverjetnih peripetijah direktno, ne, iz centra Mumbaja, po vlakih, s tistimi rikšami njihovi, direktno sva prišla do kraja modreca. Ne? Tako da sva se samo zahvaljevala. Višina, črt in milost. Da sva bila vodena. Ne? No in tako sem spoznal, tako sva spoznala pravzaprav veliko teh modrecev in je potem s časoma prišla ideja, ne, da se to združi v knjigo. In namen pravzaprav te knjige je pokazati, da vse te
smeri duhovne, vsi ti modreci govorijo dejansko eno in isto. Čeprav je vmes 2000 let, ne, pa čeprav med sabo niso bili povezani, ampak vsi govorijo eno in isto, seveda v drugačnem jeziku, prirejeno kulturi, duhovni višini tiste kulture, tistih ljudi takrat. Nekoliko drugačen stil imajo v izražanju, ampak če greš gledat podobnosti, vidiš, da dejansko je vse eno in isto. In velika večina teh modrecev sploh ni zapisovala, nikoli inače. Ja, to je šlo iz mnogi med njimi sploh niso bili šolani, ne, sploh niso znali pisati. Ja, ja. Ampak so pa zapisovali za to njihovi učenci. Ne. Na srečo, tako da, se je preneslo. Izbere, da se ohranijo. Ne. Pri tem pa seveda vedno tudi modreci opozarjajo. Ne. Nikar ne berite, ne, teh misli, ne, teh modrosti za glavo. Treba jih je začutiti z srcem in ravno zaradi tega pravim, da je bilo pisanje teh modrosti meditacija. In še vedno, ne, še vedno berem to knjigo, še vedno je z mano na nočni policiji in vsake tok časa si preberem nekaj citatov in vsak tak citat, te citati so tako globoki, da lahko o njemu, o enem citatu meditiraš cel teden. No pa dajte enega najti, ki se vas je najbolj dotaknil, pa če ga veste na pamet, pa od kjerega mojstra mogoče. Katerega koli pravzaprav lahko odprem. Ja. Zdaj, jaz nimam preferenc, ne. Vse so me spraševali, kdo ti je, kaj pa vem, zelo pri srcu, ali pa kdo je najboljši, ne. Tle jaz nikakor ne morem. Ne morem. Mogoče Martina Kojcak. Evo, jaz imam pač v knjigi, ne, tudi Slovenca, Martin Kojc. Ja, ja. Za njega sem slišal šele od Drnovška, Janeza Drnovška. Sem čital, ja. Učbenik življenja, ne? Ja. Toliko let nazaj. No, mimo grede, Drnovšek je bil zelo bolan, ne? Jaz nisem vedel, jaz sem mu poslal knjigo in sem mu posvetil knjigo, sem napisal Janezu v zahvalo za darilo, ki ga je podaril Sloveniji. In sploh nisem vedel, je knjiga prišla do njega, on je čez en mesec umrl, ne? Ker je bil že toliko bolan, jaz tako tega nisem vedel, da je toliko hudo z njim. No in posel mi pa čez pol leta mi je Stane Pejovnik, takratni rektor univerze, je rekel, da je bil z njim, ne, in da so ljudje skrbeli za njega in da je knjigo bral do konca. Ne, da ga je spremljala do konca. Ko ni mogel več brati sam, so mu brali iz te knjige, ne, tisti, ki so skrbeli za njega. Oh, zelo lepo. Da, ja, to se mi je zelo dotaknil, da sem se takrat kar malo zjokal, ko sem to zvedel. No, recimo, Kojc. Človek nikoli ne more postati slabši. Vedno samo boljši, čeprav zunanji videz pogosto kaže nasprotno. Vse dozdevne nesreče, ki jih doživlja, so potrebne, ker ga z opazovanjem nasproti očiščujejo. Tako smo pravzaprav stalno v vicah ali v očiščevalnem procesu, ki nas spreminja v boljše ljudi. To sem zdaj naključno en citat od Kojca. Katerikoli citat bi izbral, je to zelo globoka misel, zelo globoka modrost. Absolutno. Pravite tudi, da je vaša žena Irena vaša učiteljica. Mogoče kakšna beseda še na to temo. Ja, zdaj seveda vsi najbližji sorodniki so vedno pravzaprav naši učitelji in seveda mi dva imava zdaj že res kilometrino za sabo, ne, bi moral zdaj izračunati. Ja, letos bo 40 let. Wow. Ja. Pa je. In sva zdržala, čeprav ni bilo vedno lahko, ne, sva bila seveda tudi na sprotnih bregovih in dejansko na jo je izkušnja, osebna izkušnja, duhovna dejansko združila. In ona, torej jaz, ko sem pač se začel z alternativo ukvarjati,
sem si malo napihnil ego, da tako rečem, ne, sem mislil, zdaj pa lahko vsaj ga pozdravim, ja, ja. Zdaj sem pa vse mogoče. Duhovni ego, a ne? Ja, ja. In sem pač začel te terapije delati in super je bilo vse, ne. Ja. Dokler nisem pač z glavo ob zid prišel, ne. Ko sem ugotovil, da pravzaprav ne morem vsaj ga pozdraviti, da obstajajo meje. Ima vsak svojo pot tudi. In sem moral malo svoj ego ponižati, a ne. Ja, ja. Mal se iti ponižnosti. In tle mi je Irena veliko pomagala. Ne. Ona pravzaprav je bila precej bolj duhovna že od začetka kot jaz. Ne. Jaz sem bil zelo v glavi, zelo razumski. Ja, moški ponovat teže, ne. Ja. Pridemo v stik s srcem. Res je. Ja, imamo bolj racijo močno. Ja. No in dejansko tle mi je veliko pomagala. Ne. In potem, ko sva se skupaj najdla v teh Bachovih kapljicah, ne, sva začela intenzivno sodelovati. Najprej s tem, da sva esence skupaj delala, to je bilo čudovito, to je bila spet meditacija. Ne? Uh-huh. Treba je bilo v naravi najti ta pravo rastlino ob ta pravem času, uh-huh. ko je najbolj v cvetu, ob ta pravem vremenu, mora biti sonce, a ne? Seveda, in v čistem kraju, torej ne daleč od ceste in podobnih onesnaževala. Ne? In to je bil velik izziv, že ta pravo rožico najti je bil velik izziv, mm-hmm. nekatere so sicer preproste mm-hmm. In to je bila meditacija, res. To so se pa oba od narave veliko naučila in seveda tudi od kolegov, botanikov, knjig speta, ne, da sva ta prave rožice najdla. To je čudovita izkušnja, mm-hmm. ki sva je potem povezala še z plesi in petjem, mm-hmm. S temi Bachovimi plesi za Bachove cvetove. Mm-hmm. No in ona seveda, ona je poleg tega, da je profesorica slovenščine in nemščine, je tudi psihologinja uh-huh. In je potem se odločila, da bo to svojo prakso posvetila ravno temu pomagati ljudem, jim svetovati in pomagati z Bachovimi kapljicami. Uh-huh. In to tako dobro deluje, tako da tle... se človek včasih, ne prav čudeži se dogaja, včasih se človek samo se usede nazaj in reče hvala. Nič drugega, ker ne znam razložiti, kako to, ne. Uh-huh. Otrok, ne vem, ni spal več mesecev, zdravniki gor dol, homeopati gor dol, uh-huh. starši obupani, ja. Pridejo, pa čeprav ne verjamejo, ne, uh-huh. ampak pač so prisiljeni, mm. pridejo, Irena pač pravi, ja, mogoče, ne, bojo pa pomagale kapljice mm-hmm. in naslednji dan jo pokličejo, danes je spal prvič, ne vem, 12 ur in je čudovito. Ne. Ja, ja. In človek se ja. samo priklanja zahvali. Priklanja te inteligenci narave, a ne, vsega, tako je. Kar je. Tako da neverjetno. Okay. Čas na jo malo preganja, ta relativni čas v tem linearnem času. Bi mogoče želeli kakšno knjigo podariti danes, pa kakšno nagradno vprašanje dati za naše gledalke in gledalce? Nagradno vprašanje? Ali pa da napišejo. O tem nisem razmišljal, ampak ja, torej Irenino knjigo Bachove kapljice, uh-huh. za katero sicer Irena pravi, da je to rezultat najnega skupnega dela. Jaz mislim, da je ena najboljših knjig na to temo v Sloveniji sploh, ne, ampak uh-huh. Ni pa še prevedena v druge jezike. Uh-huh. Je pa Irena res mojstrica na tem področju. Uh-huh. Ona vodi inštitut za Bachove, uh-huh. Bachovo cvetno terapijo tle v Ljubljani. Uh-huh. Skupaj pa delava esence, ne, in zdaj uh-huh. na platnici se vidi ena esenca uleksa, to je rastlina, uh-huh, uh-huh. ki ne raste v Sloveniji, raste samo ob Atlantiku in to uh-huh. esenco sva delala v Angliji, uh-huh. Ko je cvetel uleks. Izjemno, izjemno lepo. Ok, torej, nagradno vprašanje je? nagradno vprašanje... katero esenco potrebuje današnja civilizacija, uh-huh. Ki neprestano hiti in hoče več in več in je izredno nestrpna, netolerantna do počasnih ljudi?
Ok, super. Zanimivo vprašanje, bodo malo pogooglali, verjetno se da tudi dobiti, oziroma bodo prebrali v knjigi, a ne? Zanimivo vprašanje, tako da super. Hvala, bilo mi je res v čas, da ste prišli v naš studio na Ljubljana TV. Res neverjetno je, kako danes se znanost, duhovnost vendarle nekako prepletata, povezuje ta vprašanje, ne, če bo znanost uspela, kdaj, kadarkoli res iti, ali pa karkoli takega dokazati res na ta pravi način. Verjetno je pač to nedokazljivo, ker je duhovna izkušnja in ne moreš dokazati, torej jo rabiš, kot sva rekla, izkusiti. Tako da hvala za obisk v našem studiu, vse dobro naprej pri vašem raziskovalnem delu in verjamem, da se še kdaj vidiva. Hvala lepa za povabilo in vse dobro še naprej tej oddaji. Hvala. Hvala tudi vam, drage gledalke in gledalci, da ste bili nocoj z nami v oddaji Prebojeno srce Slovenije. Hvala vam, ker ste in gledate to oddajo in se vidimo prihodnjič.